Dolgo bi morali iskati, da bi našli tako čudovit kotiček na zemlji, kot je obala pred Flakejem. Rdeče rjave skale so se dvigale navpično iz morja in žarele v večerni zari kot ognjeni zublji. Na vrhu teh skal se je začenjal gozd, vznožje pa so oblivale bele pene morskih valov. Med skalami se je skrivalo nešteto zalivov in zalivčkov z belim peskom, skritih pred vetrovi severnih morij. V enega teh zalivov so se z dolge poti vračali vikingi iz Flakeja. Gotovo imajo seboj kup lepih stvari, prepričana sem, da imajo polno ladjo. To pot jim je Vike pomagal do plena, vem, da jim je. Moj sin je pameten fant, kaj ne, Ilvi? Ja, teta Ilva, in srečna sem, ker je moj prijatelj. Joj. Vsa vas se je zbrala na obali in nas pozdravlja. Kako se počutiš, sin? Joj, ne vem, pravzaprav mi je malo nerodno. Kaj ti bo nerodno? Si dobro upravil, zaslužil si pohvalo. Ko smo odpluli, te je bilo le za pol vikinga, zdaj si cel. Ponavadi govoriš snore bedarije, ampak zdaj ima pa prav. Res je, Vike, tudi jaz sem te vesel. Fant in pol si. A bi to lahko povedal malo glasneje, Gorm, tako da bi slišali tudi na obali? Rad, ker je res. Živel Viking Vike! Pristajamo! Spustite sidro, možje! Do vrha je polno. To polca se pa utrisali, kakšni so naši možni? Cene gore, plavnja! Polni so! Saj pa sodi. Vike, kako lepo, da si spet doma! Zdravje na Ilvi! Kako je bilo? Imenitno! Niti morske bolezni nisem dobil. Poslušajte, ljudje! Plen bomo delili na glavnem trgu, kot vedno. In tudi Vike bo dobil svoj del. Prvič. In lahko bo prvič poskusil pivo. Smešno! Vi moški pa res komaj čakate na kak izgovor za popivanje. Saj bo imel še dovolj časa za to, ali ne? Žena, sprijazni se s tem, da imaš zdaj 2 možakarja v hiši. Možakarja? Možakarja pa taka. Mir! Razdelili bomo plen. Pravično ga bomo razdelili. Da mi ne bo spet kdo godrnjal nad tistim, kar bo dobil. Prisežete? Dobro, začnimo. Jure, ti si prvi na vrsti. Prvi kup je tvoj. Toliko, ja, to pot sem imel pa srečo. Snure, Tukaj. poberi drugi kup. To bo žena vesela. Se bo kar preveč za njo. Ne poznaš še fakse, kot bi metal usod brez dna. Fakse, tvoj del. Hvala, kapitan. Na naslednjem potovanju lahko spet računaš name. Gorm! Sem že pobasal svoj del, kapitan. Zadovoljen sem. Tudi name lahko računaš. Še urobe in ulme, no, in mislim, da smo zdaj vsi.
Še 2 kupa sta ostala. Prav imaš Ture, en velik kupček in en manjši kup. Veliki je kapitanov, to je jasno. Kaj pa manjši? Manjši je Vikejev. Pozabili ste, da imamo novega vikinga. In ta dobi danes prvič svoj del plena. Jasno. Vsi. Jasno. Prva božja pa kar del plena, pa toliko. To je malo A pomeni tole godrnjanje morda, da se ne strinjate z mojo odločitvijo? Ampak, kaj ampak? Če ga ne bi bilo? Ja, če ga ne bi bilo. Pomagal nam je pa, ali ne? Ne samo enkrat. Zakaj še mi ničesar ne dobimo? Mi, ki smo morali ostati doma. Ki nas nihče ne vzame na potovanje. Recimo mene, ki pač nisem kapitanov sin. Tudi jaz bi rad kaj dobil, ne samo Vike. Pa še strahopetec je. Kar spomnite se, kako je bežal pred volkom. Res je. In če je taka reva lahko viking, sem jaz že dolgo, ker me zdaj pa ni strah. Ni res, Gilbi, Vike ni strahopetec. Ne boš šljiv, si zato tako govoriš. Naj najprej dokaže, da ni strahopetec. Dokazal bo, če že hočete. Samo ne vem, kje tiči. Gost je stekel. Tako? V gost? Po kaj pa? Ne vem. Ja, pokličimo ga. Vike! Vike, kje si? Na drevesu, oče! Kaj pa počneš na drevesu, sin? Saj nisi opica. Na tleh bi moral biti. Na tleh je volk! Kaj? Kaj sem rekel, boji se? Majčkenega, suhcenega, drobčkenega, prijaznega volkca se boji. In to naj bo Viki. Boji. No, in kaj bomo pa zdaj, kapitan? Kaj bomo? Čakajte, no, spomnil sem se. Najprej slezi z drevesa, potem boš pa govoril. Pridi dol, sin, pridi dol. Volk jo je že zdavnaj pobrisal. Ja, mi smo ga pregnali. Mene se je ustrašil. Vsak se me ustraši. Jasno. Jasno, oče. No, zdaj pa govori. Za moj kup plena gre, ali ne? Torej lahko jaz odločam o njem. Odvisno od tega, ali nam bo všeč, kar si izmislil. Bo. Poslušajte. Moj kup dobi tisti, ki bo ujel največ volkov. Z drugimi besedami, sin, svojemu kupu se lahko kar odpoveš. Kaj pa še? Boš že videl, oče. No, ne verjamem, da boš ti zmagal. Bo zmagal, bo. Vike bo zmagal, vem, da bo. Vike bo ujel največ volkov. Nehaj, Raglja. Tudi jaz sem še tu in nobenega volka me ni strah. Veliko sreče, Gilbi. Ja, vsa stvar mi ni prav nič všeč, ampak če je Vike za, sem za tudi jaz. Zmagal boš, Vike. Še ne vem, Gilbi. Vike bo zmagal. Če boš ti zmagal, požrem živo žabo. Slezi na svoje drevo in se tresi naprej. Daj jezi za zobmiti preklja suha. Začnimo. Dobro poslušajte. Kdor bo do sončnega zahoda ujel največ volkov, dobi Vikejev del plena. Volke, ki jih boste ujeli, bomo nagnali v ograde in jih prešteli. Pošteno, pred pričami. Zdaj pa, pozor, lov se začenja tam, kamor bom vrgal kopje. Pozor! Teci, Vike! Teci, sicer ne bo nič s plenom. Nasvidenje, oče! Nehaj se poslavljati in steči v gost. Saj že tečem! Tole Vikejevo obiranje nič ne kaže, da bo dobil prvo nagrado, kapitan. Če mene vprašaš, še stolažilno ne bo nič. Imam te, Marcija Volčja, imam te. To je
moj volk, Ej, meša se ti tu ne boje, jaz sem ga prvi zagledal. Ležal sem za grmom na preži in ga čakal, da ne moje. Zakaj se pa prepirata? Na jasi nekaj metrov pred vama sta še 2 volka, za vsakega po eden. Res? Že tečem! Že vidim. To bo pa tudi vse. Slore, oba boste namreč moja. Stoj! Ujel ju bom. Tako zagotovo ne bom ujel, kakor mi je fakse. Legam se čmoklju. Kako je to bilo? To si pa lepo izmislil, ker v moji pasti čepiš, pa da mojega volka čakaš, kaj? Snore! Tvoja luknja, to je tvoja luknja, čakaj. Samo da slizem ven, lepo čakaj ti, Počakaj! Ti smrdljivo posteljno pregrinjalo. Kosmati. Sa pa me daje, težko gre, ampak ne vdam se. Tisti kup plina hočem, pa počakaj, presniti volkač. Si se ujel, kaj? Jaz sem se ujel. Misliš, da se te bojim, Marcin, ha? Ujel te bom, tebe in še enega. Največ jih bom ujel, prvi bom. 4 imam že. Vike pa spet čepi na drevesu. Živi je fant. Ko bomo ubirali hruške, te pokličem. Že prav, junak. Vsak po svoje. Nič ne skrbi zame. Že vem, kaj delam. Med drevjem sem razpel mrežo, pa mi boste vi, rogovileži, sami lepo nagnali volkove vanjo. Kaj bi se trudil po nepotrebnem? Joj, le bliže vas že čakam. Težko vas čakam. Živalce ljube, kosmate, smrdljivčki požrečni, vam že pokažem. Jure pa prešteva, koliko volkov si ujel. 2, 4, 14 in 3. In tu je še eden. Se pravi 18. Sem rekel, da bom prvi. Koliko jih imaš ti, Ulme? 14. In jaz le 10. Snuri jih ima 12, Gurum pa samo 4. Torej je nagrada moja. A še kdo manjka? Vike in Gilbi. 19 ljudje, 19 jih imam, slišite? 19! Tak kup. Kako naj to preštejem? Zmešalo se mi bo. Sem že jaz preštel, kapitan. Res jih je 19. Res ti, fant pa kar 19. Vendar sem narobe slišal. Nisi, Tjure, nisi. Enega več ima kot ti. In zmagal je. Ni še zmagal, Vikeja še ni. Kaj, če jih bo ujel več? Figo bo ujel, ne pa 19 volkov. Še enega ne, da veš, Ilvi. Vike čepi na drevesu in se trese. Torej si zmagal ti, Gilbi. Kapitan, sonce zahaja. Kaj, ko bi končali in razglasili zmagovalca? Prav imaš, Gorm. Ne še. Vike prihaja, počakati ga moramo. Vike prihaja. Kakšen trak volkov vleče za seboj. Prav gotovo bo on zmagovalec. Žal mi je, ker sem tako pozen. Če bi vedel, da so te marcine tako težke, jih ne bi ujel toliko. Komaj sem jih privlekel. Koliko jih pa je? 20 sem jih hotel dobiti, pa ni šlo. Samo 19 jih je. Ste slišali? Tudi Vike ima 19 volkov. To, toliko kot jaz.
Kaj bomo pa zdaj? Ja, kaj bomo pa zdaj, kaj bomo pa... Na kaj takega pa res nisem pomislil. Le kaj bomo zdaj? Ja. Vse je v redu, oče. Gilbi je prišel prej. Gilbi je zmagal. Kaj? On naj torej dobi prvo nagrado? Ja, oče. Zaslužil si jo je. Torej smo domenjeni. Prvo nagrado za 19 ujetih volkov dobi Gilbi. Si videl, Vike, koliko volkov so ujeli možje? Zdaj bomo spet lahko brez strahu hodili v gostov. Tako sem vesela. Zato sem si pa izmislil ta lov, mati. Ti lumpti. Sem si kar mislila, da imaš nekaj za bregom. Ponosna sem na te, sin. Dobro si se odrezal, fant. Hvala, oče. Nihče mi ni hotel verjeti, ampak jaz sem vedela, da se ne boš dal ugnati, Vike. Zame si zmagal ti. Ujemi me! Ne, ti loviš. Ti ujemi mene. A vedno moram loviti jaz. Ampak le počakaj. Ujela te bom. Ne boš. Nekoč te bom že ujela.